Lidl Slovenija predstavlja. Danes bova z Darkotom dobila v goste človeka, ki to vplivniško in internetno sceno res obvlada v nulo. ASAP, ali svino, ali purana. Sem razmišljal, da bi naredili eno tako fajno žarmix ploščo za ta prave dede. Meso. Žar legende se vračajo. Spremljaj nas na spletni strani Žar legend. Lidl, preprosto več za vas.